V šolskem letu 2001-2002 je gimnazija Šiška v sodelovanju z Nogometno zvezo Slovenije oblikovala nogometni razred za fante. Ob vse večjem zanimanju deklet za ta šport je pred dvema letoma zaživel tudi dekliški nogometni oddelek. Izhajali smo iz zelo pozitivnih izkušenj pri delu z fanti v nogometnih oddelkih in to sedaj predstavlja tudi dobro osnovo za delo z dekleti. V prejšnjih letih so se najperspektivnejša dekleta tukaj na gimnaziji Šiška vpisovala v športni oddelek in deloma trenirala tudi skupaj s fanti. Seveda je bilo teh deklet skozi leta vedno več in tako se je pač porodila ideja o tem dekliškem nogometnem oddelku, ki se je pač pred tremi leti praktično udejanjila in prišla v prakso. V novem šolskem letu je v nogometnem oddelku že tretja generacija deklet, skupaj jih je 24, večina jih obiskuje gimnazijo Šiška, nekaj tudi srednjo šolo za pošto, ekonomijo in telekomunikacije. Moramo reči, da je odziv zelo dober, da je nad tistim, kar smo pričakovali. Treba upoštevati, da pač je tudi program, gimnazijski program, kar zahtevam program. Smo zelo optimistični in pričakujemo v naslednjih letih neko konstantno vpisovanje. Na treningih je vedno prisotna tudi selektorica mladinske ali kadetske reprezentance, saj je med dijakinjami 17 reprezentantk. Dekliški oddelek je torej pomembna baza ženske izbrane vrste. Njegov glavni namen je združevanje najboljših igralk iz cele Slovenije na enem mestu, omogočiti čim bolj kvaliteten trenažni proces, prenos znanja na klubske trenerje. Nekako bi radi vzpostavili, da bi dekleta v 4 letih nekako izurli, vseh teh nogometnih veščin, predvsem tehnike, poudarek v kasnejših selekcijah bo tudi seveda na taktiki. Sedaj pa beseda dekletom, ki pravzaprav še vedno prebijajo let, ko se odločajo za šport, ki je dolga leta veljal za povsem moškega, a iz leta v leto pridobiva na veljavi. Je vedno bolj popularen, od začetka ni bilo to tako pri fantih, ampak zadnje leta se tudi v ženski nogomet vlaga. Na začetku je bilo mi je bilo mal čuden, ker niso pričakovali, da punce tudi igrajo nogomet, ampak pa so videli, da smo enakopravne večinoma. V okviru dekliškega nogometnega oddelka je 6 treningov tedensko, 4 so povsem nogometni. Pri športni vzgoji pa dekleta po enkrat vadijo tudi gimnastiko in atletiko. V šolskem letu tako opravijo okrog 200 treningov. Tukaj v gimnaziji Šiški je zelo dobro poskrbljeno, zato imamo dovolj prostega časa in dovolj časa za učenje in pa tudi za treninge. Tako med tednom, ko so dekleta razpeta med šolskimi klopmi, nogometnim igriščem in dijaškim domom. Šolskim obveznostim sledijo klubske. Takoj, ko pridem domov, samo vzamem stvari in že grem na trening in potem se vrnem domov, se naspim in naslednji dan že imamo tekmo, nato pa v ponedeljek spet nazaj v šolo. In ta je vendarle v tem življenjskem obdobju v ospredju, kaj ti? Najbolj važno mi je, da bom končala šolo, da se bom upisala na tist faks, ki si želim in potem bom videla, kam me bo noge nesle. Obe krovni nogometni organizaciji in v sklopu njenih programov Nogometna zveza Slovenije uspešno gradijo temelje nadaljnega razvoja in še večje popularizacije ženskega nogometa. Je potrebno upoštevati, pač, da je dekliški nogomet v Sloveniji, ne bom rekel, da je na začetku, ampak da je še vedno v bistvu nekako v tistem drugem planu, da pa je interes deklet za nogomet v Sloveniji pa izjemno velik in to, ta potencial je potrebno izkoristiti. In v dekliškem nogometnem oddelku v Šiški to počnejo že tretje leto. Verjamemo, da bo vedno več deklet, ki bodo v tem športu našla izziv, ki se mu ne bodo mogla upreti.